male. Ustanovili smo urad za intelektualno lastnino in agencija za človeške vire. Strenirali vas bomo, zdresirali, da boste korisni in pomembni, tako da boste vzorno odigrali svoje socialne vloge. Kaj ti? Zdaj je konec javnega! Vse bo zakonito. Zaslužili boste četrtino več za enkrat več dela. Ne boste več jamrali zaradi dolgočasja. Ne boste imeli časa. Z nami morate skleniti pogodbo, ki vas ščiti pred vašimi pravicami. In vam daje delo in zaslužek in s tem prihodnost. Z našimi plačljivimi tečaji pridobite znanje, kot nikjer drugje. To je vaša dodana vrednost. Prednost pred ostalimi. Lahko se zmenimo na obroke od vaših prvih zaslužkov. Že to, da si spodaj, pomeni, da si neumen. Vsak to lahko uspe, vsak, ki ima denar. Naša agencija je vaša prihodnost. Človek je naše največje bogatstvo. V njem so vsi rezervni deli za bogate. Vi ste naši produkti. Naša agencija je vaša. Mobiliziramo vaše izkušnje. Cilj je uspešnost. Mobiliziramo vaše talente. Cilj je koristnost. Mobiliziramo vaša čustva. Cilj je poslušnost. Pridobimo vam sanjske kompetence. Naša agencija je vaša prihodnost. Ne rabimo vas cele. Kupili bomo le vaše dele. Kupimo in prodajamo vašo časovnost in prostorskost in organskost ali duševnost. Prodaja po kosih je privlačnejša in več možnosti imate na trgu. Zato je naša cena ugodna in nizka na zaposlitveni tržnici. Ne rabimo vas cele, kupili bomo le vaše dele. Vi ste resurs, vi ste vir, vi ste produkt, vi ste smisel obstoja odbora za upravljanje človeškimi viri. Naša agencija je vaša prihodnost. Vire in resurse, agencija za človeške vire in resurse. Vedno se zbudim na napačni strani kapitalizma, razvojni izpitan debeluh. Strah in seks bijata iz vseh kioskov, TV-jev, internetov, e-mailov, globanje in ženska stegna. Okostja in mednožja, pošasti in dojke, odrtost in lepotila, razpad in photoshop. Zmrzden optimist na umetnem smučišču, zapuščena modrost, sirota se depilira po fajčnih letih. Kultura kontrole, kontrola kulture, civilizacija podnajemnikov, vlada mazohistična kultura, saj se delamo normalne in nočemo nasilja. Hodimo na volitve, napačno ne parkiramo, položnice plačujemo, prekrške prijavljamo, držimo se predpisov, čeprav so nespametni in vse težave rešujemo strokovno pomočjo, ki ste organizirali za nas, da upravičite davke in ne bi bilo pri naših vlogah odstopanj. Smešimo se z ubogljivostjo in naivnostjo in vedno znova nasedamo, verjamemo v pošteno plačilo in socialno zavarovanje in resnico. In da se dobro poplača in slabo kaznuje, medtem ko ne nekdo razpravljate, kako naj bi bilo in kazen je treba plačati in neumnost naj oplača, kdor je spodaj, je neumen. Se ne brigamo, da bi nam bilo bolje, ko hočemo nazaj dobiti svoje javno, nas ukradite. Ko se izrazimo, nam predpisujete besednjak in slovnico, ko se razbesnimo, nas podupite.
žemate nas, izžemate za restauracijo 19. stoletja. Izžemate v imenu vseh krivic prejšnjih sistemov, zapletate nas v birokratske kroge prošenj in pritožb in rokov. Zaporniki imajo več pravic, kot vsi nekaznovani skupaj. Jetniki so svobodnejši kot zaposleni, brezposelni so brez pravic, prostost je kazen, zakoni so nad ljudmi, paragrafi pred pravicami, just nada, vladavina prava, je teror procesualnih napak. A genocije začno bojte vire in resurze, trpijo lahko le bogati in lepi. Ostali smo scenografija. Za bolezni premožnih se iščejo zdravila. Epidemije med revnimi so laboratori za farmacijo. Participacija se izgublja v nadzoru in kontroli. Važno je imeti pozitivno stališče do izkoriščevalcev. Teror koristnosti in pomembnosti. Teror ekonomije. Socializacija so le predpovedi in zapovedi. Razvojni cilji, proč kreativnost, proč samostojnost, proč svoboda. Talci pravnikov in brezjačih prodanih sodnikov. Talci reklam in ekonomskih kazalcev, talci nesposobnosti bank, ki se prodajajo, talci korporacij in profita. Živimo le še kot smetnjaki za ameriška poročila in hollywoodske razlage sveta. Vojne so stvar televizije, fast food, zuma. Sedaj smo postindustrijska lastnina, produkt. Ekonomsko izkoriščanje je civiliziran diktator. Javni prostori so prestreljeni z reklamami. Ni več obvestil, le še propaganda. Konec je javnosti. Caruje vladavina tehnologije. Na desni ni sociale. Na levi ni politike. Sredina zaudarja. Kaj ti vlada? Lepa, ne?